Hello, hello, vlog, ej, živjo, spet sem vam Jalan, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Lih kar montiram tale vlog in kronološko zaporedje telih mojih video je res v kurcu, tako da vam sam hiter pojasnem. To je bil prvi dan, ko sta bila ona v bistvu v Dubaju, v bistvu sploh še nista videla ne Burška Lihfe, nismo še šli na safari, prvi dan, prvo soočenje z Dubajem in sem rekla, dej, jih pelam na ta star Dubaj, na tist del pač starega Dubaja, da res vidita, kaj je ta prav Dubaj in da ni vse glamorozno in da je pač bilo včasih samo ena tako mini mestece in smo se kar zabavali in se mi zdi zelo zanimivo. Zato tudi objavljam tale vlog. Coffee time. Drugače sem pa v Zuriku, v hotelski sobi. Dež pada, pa sonce vsije. Vse hkrati, ne vem, ne more se odločiti tale vreme. Sem pa tako na pol naga oziroma v pižami. Spodnem delu, ker sem pozabila trenerko. Res sem se pričakovala, da bo šel tale sto tok nazaj. Vglavnem, nadaljujemo s temle vlogom. Vsi se še kaj vmes javim. Zihar. Pejt, zdaj moramo začeti vlogec, ne? Da, jaz sem šaj, ful, pa jaz nisem za poziranje. Kako bomo začeli vlog, no? Hello, hello! Živjo! Živjo! Kako smo, kej? Čau! A to že je. Čau! Spaghetti mafija. Nismo v Italiji, majster. Ja, sej. A ti že začel? Da, ja, sej. Dobrodošla v Dubaju, welcome to Dubai. Thank you very much. That English be on point though. Hello, hello, folk, dobrodošli zdaj na mojem kanalu, lih vozem, tako da gledam na cesto, zdaj pa vidimo, kaj povejta nam. Kaj povejta vse, kdo sta, predstavlja se, mogoče bi vaju folk ne pozna. Žan, ti mene poznajo vsi. Ime mi je Shai. No, čak, lej, čak, bo drugače bi tva naredila, evo. Živjo, jaz sem Žan, kmet iz Moravč. Moravč, matujem. Dej, dolo čala. Dolo čala. Ja, se res, prvič sta bila na avionu, kako je bilo izkušnja? Super. Pričakoval sem. Kratko in jedrnato. Turbulenco, to bi mi bilo ful zakon. Znam jaz tega. A to pol bo vse povezano, kaj? Ja, bo bomo povezano vse. V glavnem, to je moj brat Roxon, Rok. Se mene itak že poznate, veš? Ja, wow. Kaj sem jaz itak posodna. Dosti jaz to delam, ne? Dosti jaz to snemam, ne? Jaz sem pa od Roka najboljši prijatelj spodnic. Pa besedno. Jaz sem pa Lucija. Sedem in 30 stopin imamo, v redu je, v redu. UV indeks je 10. Tako da bomo kaj zih kaj ugoreli. Žan, kjer si ti? A si ta? A si ta? Levo. Ta. Glavnom, kaj je bila prva stvar, ki ste mi rekla, da hočete pogledati? Oziroma, ste bila tako, o, mi da bi šla tudi to pogledati. Fucking... Starbucks. Starbucks smo delali, tako da gremo enega izmed najlepših, po mojem mnenju, Starbucksov pogledati. Tukaj v Old Dubaju. In sicer je tako tudi prilagojen, da je, kako bi rekla, tako zunanje estetsko prilagojen Dubaju, ne? Ful! Da zabitaj. Klima pa na minus 13. En navaden skupaj z mlekom bi izpil pa vino. Povemo naše naročila. Jaz sem vzela pumpkin spice latte oziroma pumpkin spice frappe. Moram reči, da je v redu malo kus bolj po cime, tudi ko bolj po zimi. Kaj si ti vzel? Jaz sem navadno ice coffee. V redu, ajde. Z eno pumpico vanilje. In kaj si ti vzel, Žan? Double shot karamel. Double shot karamel, ice shake and salted karamel. Wow. Dejmo naše misli o... Starbucksu. Jaz ga ljubim, ampak ga ljubim, ko sem v tujini. Ko sem doma, se mi zdi, da ne bi mogla, no. Ne bi ga šla iskat doma. Imajo pa Marjan boljš kofe. Boljš. Kjer Marjan? Pri Jurk. Ja, pri cesari tudi bolj, no. Pri cesari tudi boljš kofe. Pa še kaj zraven dobiš, ne vem. Tle je noge da zraven Viljamovke, no. Pa bi sedla ena, veš, kaj skrnat na morju, kaj to koroče. Veš, ko sem v hovunka, kadimo okrog bajte.
šli kaj kupiti, ko bomo zadeli na lotu. Glavnem, tukaj v teh sukih te vsi napadajo dobesedno, tako da... I'm not Shakira, my friend. Maria. thank you. Žan, koš kupu. Koš vse kupu. He gave you fist bump, like... Oh. The fuck? Come myself. Ah, yet come all too much, ne? Thank you. Najprej sem temu gospodu rekla ne, potem pa sem se spomnila, da bi bilo luštno, da to vidite tudi Rok in Žan. Tako da smo šli. Takoj, ko smo gospodu rekli ja, da si želimo pogledati njihovo zbirko torbic, nas je vodil v neko stransko ulico. Moram priznati, da sta bila Rok pa Žan kar malo presrana, ampak sem jim rekla, ne mi zaupata in gresta z mano. Potem smo se ukrcali v neko dvigalo, šli 12 stropje više in enostavno se znašli pred zaprtimi vrati. On je potrkal, povedal neko geslo, očitno ne vem, nisem slišala. So se vrata odprla in pred nami je stala zbirka fake torbic Gucci, Louis Vuitton, vse, kar si srce poželi. Je pa lih tako bilo, da smo šli druge kupati. Je kar tako malo skeči, jaz, ko sem šla prvič, sem tako, oh my god, stari, ne grem sama in hvala Bogu je bil en tip zvana. Še krem. I'm good, thank you. Ok, tukaj le bi dala sam en disclaimer. Prosim, če potuješ sama, če si dekle in potuješ sama po Dubaju, ne se tega jed. Ne bom rekla, da te bo kdorkoli napadil, ampak nikoli ne veš. Nočem zdaj spodbujati tega, tako da če si v paru, a pa če si s kakšnim spremljevalcem, pej pogledat, ker je dosti zanimiv, ker pač to je vse ilegalno in prodajajo ilegalno. Zato je to skritno, da mi boste varne, bejbe. Zdravček iz kuhinje. Drugače dober. To je ono iz Kitajske, pa so. Ne. Spomladanski zavitki. Te spomladanski zavitki sem jih samo vsas. Ta je vegetarian. Kaj spicy. Tako, smo pa tako sred ulice. Ja, kaj s temi strašijo. Vsi ne pa potirajo skozi. Ni spicy. Vsi nekaj delajo, ampak nič ni narjer. Ta je, aj ta chicken. Ne, da, vegetable. Vegetarian, taj pa chicken. Chicken. Ah. Sam ni prav peščanc noter, ampak je zmlet peščanc. Bog je kvaj, to je en mač. A, ta je malo spicy, a. Sam res ni noč odkrat želi. To je tako kajuhka, sam da se imenuje šawarma, ja? Tle odpri, tle od zgori. Pa kar malo zelenjavce smo zraven dobili. Ubra, petarda. Da, bojte, ko se to poje. Zelenjavo. Zelenjavo. Zelenjavo pa tudi za damo. Dej, Žan, ti, da vidim, če padaš v tle. Ej, malo. Ne, solata pa, mislim, ena z una je. Omaka pa piščanc. Drugače dober. Ha? Čak, da prijem na posred. Tele, da bom imela tega kolega v zadnjem. A niš, koliko je ena jufka, no? Ja. Ja. Oh, lepa. Moje pa spicy. Zih pomaga, ne? Ta pa toliko pomagam, stari. Celo ulico skladi. Celo ulico skladi. Mn mi je vroče. Jaz ti povem, mn mi je vroče, mn. Čakaj, zdaj le bo tale zapihul, lej. Čakaj. Aha. Koga boš za vašo kupu? Ja, jaz sem malo razmišljal, da bi kaj tacga, ne? Aha, a pa misliš, da v to dosti? Ja, pa eno ogeralca, ne? One hour later. Kaj boš nucu pol to ruto, za kam boš dal? Ja, obesil bom kaj na stenco nekam, ali bom po kul hodil nje. Prodajam klobase po moravčah s tem. Jaz imam doma 5 kamel, drgač. Opa, sorry. No. Roki. Luštan. Malo me jo zažvalil, kjer. Wow! This is Emirati. What is this style? This is Emirati. Ah. When Emirati using this one style, one like this one. Aha. I prefer this. Qatar one? This is Emirat, dobar. Ah, Emirat, this is Qatar style. Sam tudi iz glave pade, tako laži. A veš? Da nimaš najbolj što pravi te črne. Maybe. Stari, dva bodyguarda, ej. Shakira. We are security of Shakira.
to je to za ta vlog, ljubčki moji, jaz upam, da ste uživali. Naslednji vlog bo objavljen veliko hitreje, kot je bil ta, ker imam že več kot pol ga zmonteranega. Šli smo surfat in šli smo na Burj Khalifa, tako da stay tuned. Iskrena hvala, ker gledate moje vloge. Pač, vsakič, ko pogledam številko, koliko folka si je ogledal vlog, mi je kar tako... Pač nerealno, nerealno, res ste super. Pa še enkrat hvala za vsa lepa sporočila na Instagramu, res mi ful veliko pomeni. To je to. Lepo se vidite, lep dan, čau.